Takole se začenja pravljica o Sapramiški. Sapramiška, po poklicu mišna hiška, hočem reči hišna miška, je dobila svoje ime tako. Nekega jutra se je sprehajala po travniku in preštevala cvetove spominčic, pa se je na vsem lepem znašla pred mačko. Mačka je bila tako presenečena, da ji je ušla kletvica Sapramiš nazaj, in naša miška se je na smrt prestrašila in jo res ucvrla nazaj. Še sreča, sicer bi bila ta pravljica veliko bolj žalostna. In tako vidite, se je naše miške prijelo to ime, ki ga s ponosom nosi še zdaj. Jaz pa sem Sapramiškina teta Grizelda. Sicer pa pravljica se je že začela. Spominčice sem posadila, pa so se mi tako razrasle, da so 3 kobilice zelene, vse poletje na njih se pasle. La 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 la. 3 kobilice sem osedlala, pa takoj so mi pobezljale, topotale, skakale, divjale, vse spominčice potacale. La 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 la. Kobilice sem napodila, pa takoj so se razjokale, se pesale, opravičevale, da na travniku bi ostale. La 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 la. Spet spominčice sem posadila, spet so se mi tako razrasle, da so 3 kobilice zelene, vse poletje na njih se pasle. La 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 la. Sem 3 lešnike v dar dobila, moja teta mi jih je dala, vendar nisem jih še pozabala, sem za zajtrk jih prihranila. La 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 Tralalala, moji 3 debeli lešniki. Katerega bi najprej? Recimo tegale. Ali pa rajši tegale? Ne, tega je škoda. Rajši bom tega. Ne, tega je tudi škoda. Joj, kako so lepi, kako se svetijo, kako morajo biti sladka jedrca. Joj, ne morem več čakati, komaj sproti požiram sline. Tegale bom. Tegale? Au! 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 Kako me je zabolel zob. Kaj naj pa to pomeni? In maje se, gorje. Au! Kako naj pa zdaj pregriznem lešnik? Naj poskusim še enkrat. Au! Gorje. Nič gorje. Saj se bo mogoče zarasel. Nekoga moram pač najti, da mi bo pregriznil lešnikovo lupino. Zajtrku se pa že ne odpovem zaradi enega piškavega zoba. Bom že koga našla. Na pot torej. Na pot. In tako je Sapramiška brzela po gozdni stezici, nosila svoje 3 lešnike in se ozirala na vse strani, da bi srečala kakšnega znanca s prav ostrimi in čvrstimi zobmi. Imeti pod pazduho 3 prelepe lešnike, pa še prihranjene od prejšnjega dne. In jih ne moreš pojest. In te zob boli. Kako hudo je to. Vedno hitreje je hodila, vedno bolj nestrpna je postajala. Potle je že kar brzela, kot lahko brzi samo drobna miška, ki bi rada čim prej zajtrkovala. Tamle je pa veverica. Še sreča. In že je Sapramiška veverico, ki si je ravno brusila krempeljce ob drevesni skorji, narahlo pocukala za rep. Ampak veverica... Kaj se pa to pravi? Moj rep ni občinski. Nesramnost pa taka. Ne jezi se, no. Če dovoliš, bom že sama vedela, kdaj naj se jezim in kdaj ne. Pusti moj rep primeru, saj ima svojega,
pa se vleci zanj, če te to tako veseli. Veš, Ne vem. In me tudi ne zanima. hotela sem te nekaj prositi. No, krasno. Še to. Pravno, mi bo že kdo drug pregriznil lešnik. Kaj? Kaj? Lešnik? Kakšen lešnik? Kje ga imaš? Lešnik? Si rekla lešnik? Hotela sem te prositi, če bi mi strla tale lešnik, ampak seveda, če nočeš. Pa kdo pravi, da nočem? Lešnik? Lešnik? Lešnik praviš? Ja, če bi mi hotela pregrizniti lešnik, a veš, ker mene boli zob, a veš, ker sem si ga zlomila, veš? A lešnik? Lešnik praviš? Kakšen lešnik? Zob! A ne lešnik? Joj, kako si trapasta. Namesto, da bi se zlomil lešnik, se je zlomil zob. A zdaj razumeš? Seveda razumem. Ampak trapasta nisem jaz. Marsikatera izmed naju je trapasta, ampak to nisem jaz. No, zdajle ti bom to dokazala. Daj sem tisti lešnik. Pa daj, če si tako prijazna. Njam, njam. Imaš še kakšnega? Ampak, saj si ga pojedla. Požrla. Požrla si moj lešnik. Požrla. Moj lešnik, ki me ga je dala moja teta Grizelda za moj rojstni dan. Saj si me sama prosila za to. Prosila sem te, da mi pregrizni lupino, ne pa da ga požri požruhinja tatica nesramnica. Joj, moj lešnik, zdaj imam samo še dva. Moj lešnik, ki sem si ga prihranila od včeraj, tak krasen lešnik. Saj, pomiri se, no. Nisva se razumeli. Daj mi še en lešnik, pa ti ga bom samo pregriznila. Ne dam ti ga, da veš, ne dam ti ga, ti bi mi še tega požrla. Sovražim te, sovražim. No, se mu da je zdaj jasno, katera od naju je trapasta. Šleka pas, tu imaš, ti ne urlamiš, ka ti šleka pas, tole naj te izuči. Šleka pas, tu imaš, to, kar si hotela. Šleka pas, saj si ti začela. Šleka pas. Uboga Sapramiška, tekla je po gozdni stezi, jokala od jeze in razočaranja. O, kako je bila razočarana, o, kako je bila užaljena, o, kako jo je bolel zob, o, kako je bila lačna in žalostna, o, gorje, gorje. Gorje ubogi miški, gorje, ubogi miški, gorje, ubogi miški, gorje, ubogi miški, gorje, od žalosti mi poka srce, od žalosti mi poka srce, zalivajo mi smrček, solze, zalivajo mi smrček, solze, gorje moji nesrečni zobje, gorje moji nesrečni zobje, zakaj me ravno danes bole, gorje ubogi miški, gorje, ubogi miški, gorje, ubogi miški, gorje, ubogi miški, gorje. Takole si poje, takole zdihuje. In tamle je majhen ribnik. Sapramiška pa kar teče in teče. Še malo, pa bo čafnila v vodo, saj sploh ne gleda pod noge. Hej, Sapramiška, stoj! Regica, hej, Regica! Kdo me kliče, kdo me budi? A, teta Grizelda, kaj je pa tebe prineslo? Ustavi, Sapramiško, čisto je zmešana, naravnost proti vodi drvi. Stoj, Sapramiška, tak kaj pa je? Kaj se ti je zgodilo? Vsa objokana si, pa smrček imaš otekel, če se ne motim. Oh, Regica, če bi ti vedela. Saj, ampak ne vem, zato te pa sprašujem. Ne moreš si misliti. Res ne,
Zato te pa sprašujem. Nimam besed. Škoda, potem pa ne bom nikoli izvedela. To se sploh povedati ne da. Vidim, da res ne. Obupana sem. Najraje bi se kar tukaj le nehala, pa naj bo pravljica kar tu konec. Meni je vse eno. Tak Sapramiška, kaj pa govoriš? Zberi se, no. Ja, vrgla se bom pod tace prvi mački, ki jo srečam, pa naj bo konec pravljice, kaj mi mar. Kje je kdo, pomagajte. Sapramiška se hoče končati. Slišiš, Sapramiška? Nesreča ne počiva, uboga Sapramiš. Kako strašno, kako pretresljivo. Si moraš misliti, zjutraj se mi je nalomil zob. Ježeš, kaj res? Saj to je strašno. Na lešniku. Na lešniku, groza. Prosila sem veverico, naj mi ga pregrizne. A zob? Kakšen zob? Lešnik! Aja, oprosti. In mi ga je kar požrla. Joj, kakšna nesramnost. In zdaj imam samo še 2. In ju sploh ne morem pojest, ker ne vem, kako naj ju strem. In kako? Pregrizni ju. Ja, če me pa boli zob, razumeš ti, trapa. Aja, oprosti. Zdajle naša Regica napeto razmišlja, kako bi pomagala Sapramiški. Regica je sicer bolj počasne pameti, ampak silno mehkega srca je. No, pa je našla rešitev. Že vem, daj mi lešnik. Saj nisem nora, ne dam. Glej, Sapramiška, lešnik je trd in drevo je trdo. Vrgla ga bom ob drevo, pa se bo mogoče razbil in... No, pa poskusi. Ojoj, Sapramiška, pa ga ni več. Zazmeraj se je pogreznil v močvirna tla. O, Sapramiška moja uboga. Zdaj pa me gotovo sovražiš in si skregana z mano in me ne boš nikoli več pogledala in kvak. Daj no, ne pretiravaj. No, vse zadnje je prijateljstvo tudi
nekaj vredno, več že kot en lešnik. Ajoj, tako bi ti rada pomagala, Sapramiška. Ne, ni treba, samo tega ne. Raje mi kakšno žabjo zapoj, mogoče mi bo potlej laže. Sapramiška, potolaži se kvak, se posreči nisi sama, imaš prijatelje kvak. Kvak, le ne bodi črno, gledaš se je upanje kvak, spet bo zdrava in vesela grizla lešnike kvak. Sapramiška, vem, hudo ti je kvak, ampak vem, ti imam idejo, le poslušaj me kvak. No, poslušaj, si že slišala za doktorja Detla? Doktor Detel, tisti, ki popravlja zobe, si nora, Regica, od strahu bi umrla, če bi šla k njemu. Doktor Detel, ne, doktor Detel, tisti od treh hrastov, kaj? Ne, tisti, ki ima napis DDZZ, ne, to pa ne. Ja, DDZZ, doktor Detel, zobni zdravnik. Na poglej, Sapramiška, če bi ti doktor Detel popravil zob, potem bi lahko... Ni govora, ne, nikakor, sploh ne, če ti rečem, da bi od strahu umrla. Mogoče pa ne bi umrla. Umrla bi. In kdo bi potlej dobil moj lešnik, moj zadnji lešnik, kaj? On, kaj ne? Tisti DDZZ, Daj no, saj dekli ne jedo lešnikov. No, daj no, Miška, korajžo, Sapramiška, korajžo. Poslušajte, kako škrta Sapramiška z zobmi. Jezna je, ker je Regica ne pusti pri miru, slišite? Sapramiška, nikar tako ne škrtaj z zobmi, lepo te prosim. Moj vob, moj dragoceni vob, odlomil se je. Vdaj sem ga pa vzgubila, moj vob, z menoj je konec, naj pride smrt. Sapramiška, tak zdaj pa zares moraš k zobozdravniku. Prepozno je, zdaj je prepozno, vsega je konec, nov vob mi ne bo več vrafel. Noben vobov zdravnik mi ne more več pomagati. Moj vob. Pač, Sapramiška, prilepil ti ga bo nazaj. Spet boš lahko grizla z njim, glej, tule je, vzameva ga seboj, pa ti bo nazaj pritrdil zob, boš videla. Misliš, da res? Zagotovo, korajžo, Sapramiška, korajžo. Strah me je.
Jaz sem doktor Detel, zopet sem zdravnik. Hoj vas bom ozdravil, no kje je bolnik. Borova smola tiči lim, iz tega zvarek naredim, Zobnik sleč grašični strok, trih zelenih gosenih cok, omela praprot in volčin, lepljiva smola korenin, pa še divji osimet, no pa je nared. Slavni doktor Detel, koj te ozdravi, tic merava miška, le zaupaj mi. O, glejte no, Sapramiška. Kaj se pa tako treseš, miška? Saj te ne bom požrl. No, sedi sem pa odpri gobček. Če me je pa strah. Korajžo, Sapramiška. Takole, miška. Malo bomo povrtali. Malo pobrusili. Tule zobni kamen očistili. Tam zvezdico naredili. Zdaj ti pa še odlomljeni zob nazaj prilepim. Zdaj pa moraš počakati, dokler se ne naučiš pesmice o belih zobkih. Ko jo boš znala, bo lepilo suho in tvoj zobek bo trden kot jeklo. Moji beli zobki, kakor sneh se svetijo. Moji beli zobki, vse kar sami smejejo. Se vedno ne bleščijo, nikoli ne bolijo, ker jih vsaka noč čistim. Jaz že vem zakaj, ko mlečni zob zgubim, ga miški podarim. Izvoli Sapramiška, pa novega mi daj. Hej! Moji beli zobki, kakor sneh se svetijo. Moji beli zobki, vse kar sami smejejo. Takole, miška, ja vidiš, takole, kar splakni gobček. Odlično, Sapramiška. Zob je zdaj prav tako trden kot drugi. Lahko boš z njim grizla kamenje, če boš hotela. Pa res ne vem, zakaj naj bi grizla kamenje, ko imam še svoj lešnik. Hvala, doktor, zelo ste bili prijazni. Prava, korajžna miška si. Oh ne, prav nič korajžna nisem bila. Veš, kdo je najbolj korajžen? Tisti, ki ga je najbolj strah, pa ta strah premaga. Zato, Sapramiška, si zaslužila tole novo zobno ščetko. In ne pozabi si vsak dan najmanj 3-krat oščetkati zobke, da bodo lepo beli, bleščeči in zdravi in trdni. Obljubiš? Ja, no, hvala in sploh in zdaj pa kar grem in sploh in še enkrat hvala in če bo kaj narobe, bom pa spet prišla in sploh adijo, doktor. Adijo, Sapramiška. Tudi tebi adijo, Regica, in hvala tudi tebi. Kamen se mi je odvalil srca. No. Pogumna Sapramiška, junaška mala miš, zaslužiš si nagrado in zdajle jo dobiš. Najlepši moj lešnik, najdebelejši je, s tem zobkom, takoj ga miška stre. Pogumna Sapramiška, junaška mala miš, zaslužiš si nagrado in zdajle jo dobiš. No, vse zadnje je bolje imeti en lešnik kot 3. Se mi vsaj ni treba odločati, katerega bi najprej pojedla.
Hrst, pa ga ne bo več. Njam, njam, kako se veselim. Njam, njam. Gorje ubogi miški, gorje, gorje, gorje ubogi miški, gorje, gorje, gorje ubogi miški, gorje, gorje, gorje ubogi miški, gorje, gorje. Od žalosti mi poka srce, srce, od žalosti mi poka srce, srce. Zalivajo mi smrček, solze, solze, zalivajo mi smrček, solze, solze. Gorje moji nesrečni zobje, zobje, gorje moji nesrečni zobje, zobje. Zakaj me ravno danes bole, bole? Gorje ubogi miški, gorje, gorje, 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 gorje. Jestem straszny, wisi strach. Pójdę same uszy. Żył wszak czas po północy. Opaszane śpi. Какая температура была среди. Позакосим за спану. Обля, кто потуля йока? Ой, Мишка, закай па не спиш? Дай mi mir. Ti, čakaj malo, jaz sem strah, če dovoliš. Briga me, kdo si. Ampak jaz zdaj ne strašim. Straši se, mir mi daj. Ja, a se nič ne bojiš? Česa, ne se bojim. Vse najhujše sem danes že doživela. Kaj še hujšega se mi sploh ne more zgoditi. Ojej, škoda. Ampak zakaj tako jokaš? Ti lahko kaj pomagam? Meni ne more nihče pomagati. Imela sem
važno. Lešnike? Ja, a imaš rada lešnike? Saj sem ti rekla, da ni važno. Ne omenjaj mi lešnikov. Pusti me pri miru. No, če ni hujšega. Malo lešnikov ti pa že lahko pričaram, ne? No, poglej. Semle. Čakaj. En grozen trik. Lešnike za Miško, da bo imela piknik. Ne tako, za premiškana. Poglej, no. Ja, semle poglej, no. Za premiška, no, zdaj pa le jej, no. No. Strahec! Joj, strahec! Kako čudoviti lešniki. Joj, kakšni lešniki! Joj, kakšni No, le brž jej, dober tek. Sapramiška, ne pozabi. Vsako noč bo ta čarovni leskov grm natanko 5 minut pred polnočjo zrasel tule pred tvojo hiško in natanko o polnoči bo spet izginil. Kako sladki so. Dobri. Joj, najboljši lešniki na svetu. Strahec, moj dragi, zdaj sem pa čisto zares najsrečnejša miška, kar je kdaj živela. Ja, malo coprnije zmeraj prav pride. Še 2 minutke moram strašiti. Še 1 minutko in 3/4. Še samo 1 minuto. Papa, papi. La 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 Preveč je sreče za miško drobceno, za tolikšno veselje je v srcu pretesno. Preveč je tudi teh lešnikov bilo. Želodček pa je majhen, no ja, pa nič zato. Od žalosti k veselju je res en sam korak. Če kdo kot Sapramiška je sila in junak, če se zares potrudiš, na svetu vse dobiš. To vam priseže vaša presrečna
tvoje lepo bledo lice v reki ogleduje in spomničice cvetov okrog tvoje hiške, drobni cvetki čuvajo sanje male miške. Hej, mlada Majda, ti lepa Ajda, pijana brajda. Bom že dala, Fran velikan vedno zaspan, nikdar opran. Fran velikan, nikdar opran. Vam bom že dal. Ančka pomarančka pa smrčiko spančka. Ančka pomarančka pa smrčiko spančka. Vam bom že dala. Jure, neumen kot kure. Jure, neumen kot kure. Vam bom že dal. Tomaš, mamin paš, škilil svet križem. Tomaš. Jaz bom pa mami povedal. Le povej, če si upaš. Bi bil rad tepen? Nehajte že, igrajmo se naprej. Vam bom že dal. Katka, sladka copatka. Oh, jaz se ne grem več, sem preveč lačna. Saj res, meni tudi po želodcu kruli. Celega vola bi snedel. Jajmo. Pijmo. Kje bomo pa vzeli? V mamini skrinjici. Jaz bom pa mami povedal. Ne boš! Ha, kako so te našeškali. Ti pa bodi tiho. Drugače te bom jaz našeškal. Pustite malo pri miru. Bi bil rad še enkrat tepen? Glejte, v mamini skrinjici sem našla pogačo. Pojejmo jo! Ne boste, ne. Jaz sem našla pogačo, zato jo bom tudi sama pojedla. Ne boš, ne. Kdo si pa spomnil, kje je pogača? Jaz, zato bom jaz pojedel pogačo. Ne boš. Daj pogačo sem, jaz jo bom pojedla. Zakaj pa ti? Zato, ker sem najstarejša. Ne boš. Ti si najstarejša, jaz sem pa najmočnejši, zato bom jaz pojedel pogačo. Ne boš. Majda je najstarejša in ti, Fran, si najmočnejši, jaz pa sem najlepša. Zato bom jaz pojedla pogačo. Ne boš. Majda je najstarejša in Fran je najmočnejši in ti, Anica, si najlepša, jaz pa sem najpametnejši. Zato bom jaz pojedel pogačo. Ne boš. Ne boš, ne. Majda je najstarejša in Fran je najmočnejši in Anica je najlepša in ti, Jure, si najpametnejši, jaz pa sem najbolj priden, zato bom jaz pojedel pogačo. Ne boš. Ne boš, ne. Majda je najstarejša in Fran je najmočnejši in Anica je najlepša in Jure je najpametnejši in ti, Tomaž, si najbolj priden, jaz pa sem najbolj lačna, zato bom tudi jaz sama pojedla pogačo. Ne boš, ne pogačo. Kaj pa počenjate? Mama, Fran hoče sam pojesti pogačo. Ni res, mama, Anica hoče sama pojesti pogačo. Ni res, mama, Jure hoče sam pojesti pogačo. Ni res, mama, Tomaž hoče sam pojesti pogačo. Ni res, mama, Katka hoče sama pojesti pogačo. Mama,
Jaz hočem sama pojesti pogačo. Vsak bo dobil svoj kos pogače. Bratsko jo bomo razdelili na 8 delov, prav? Prav! No, takole, vsak svoj košček. Na ti, Majda. Hvala. Frane. Hvala. Na Anica. Hvala. Jure. Hvala. Na Tomaš. Hvala. Katka. Hvala. Dober tek, otroci. Hvala. Kje pa je Videk? Je v gozdu, kje pa drugi? Videk je tako čuden. Ves čas se igra in pogovarja z živalmi. In kadar vidi jagnje na paši, mu brž začne nabirati najlepših rastlin. Videk je tako dober fant. Jaz ga imam hudo rada. Vsi imamo Vidka radi, Anica. Se je naš? Dober dan. Kje si se pa spet potepal, Videk? V gozdu sem našel mladega ptička, ki je padel iz gnezda. Prinesel sem ga domov. Poglejte, kako je še majhen in lep. Trosil mu bom drobtinic, dokler ne bo toliko dorasel, da bo lahko letel. Nesrečni Videk, saj še sami nimamo kaj jesti. Mama, glej! Kaj? Kje? Tam v kotu! Joj, pajek! Strah in groza! Kako se na smrt bojim. Nikar se ga ne bojte, otroci. Se je samo navaden majhen pajek. Ubijte ga, ubijte Jaz se ne upam. Kaj, pajka se bojiš? Reva, le glej, kako ga bom. Pusti pajka pri miru, Fran. Umakni se, Videk, ubil bom pajka. Kaj vam je pa storil, da ga hočete ubiti? Pajek je strupen. Ja. Pajek je nevaren. Če te pajek piči, stegneš se pri priči. Ven ga bom nesel na trato. Uboga živalca tudi rada živi. Videk, pajek, Videk, pajek. Videk, ptiček, Videk, ptiček. Videk, tanka srajca, Videk, tanka srajca. Tiho! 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 Srajca. Videk ni sam kriv, da mora nositi tako tanko srajco. Mama, prosim te, seši mi novo srajčico. Le kako naj ti jo sešijem, Videk? Saj vidiš, sama moram skrbeti za vas. 7 vas je, eden manjši od drugega. In jesti morate vsi. Mama, zakaj moram zmeraj nositi tako tanke srajčice, da cela vas kaže s prstom za mano? Glej, Videk, le ob dolgih zimskih večerih imam čas za šivanje srajčic, da bi ne hodili goli po svetu. Vsak izmed vas dobi po eno srajčico. In ko je starejšemu pretesna, jo vselej podari mlajšemu. Zato ne more biti drugače, kot da ti, ki si najmlajši, zmeraj nosiš tako tanke srajčice. Prav, mama. Pojdi k svojim živalim, da ti napravijo srajčico. Tiho! Takih šal ne maram več slišati. Zdaj pa pojdite v gost nabirati jagode. Ala! Hurra! Gremo po jagode! Otroci, otroci, ko bi vi vedeli, koliko moram garati, da bi vas prehranila. Garamo za svoje otroke in vse, kar imamo, so roke. Garamo za črn kruh in olje, premajhno in pusto je polje. Garamo od zore do mraka, življenje neznosna je tlaka. Garamo od rojstva do smrti, v ječo strahu smo zaprti. Ena jagoda. Kako je sladka. 2 jagodi.
Malček, hočeš tudi eno? Na, vzemi. Polsko cvetje, rivnih je imetje, ki ubija dož in se poglede, in živi od sonca in besede. Cveti, ko sliši toplo petje. Radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice. Čuj, kako žgolijo gozdne ptice, zvonki ptiči jezik nam oznanja, daljna čarna južna potovanja, dežele, ki rastu sladice. Radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice. Kadar ptiček pade v lic gnezda, varen dom na dlani mu napravi in ga vrni materi daljavi, da bo letal kakor živa zvezda. Radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice. Živjo, ovca! Živijo, Videk. Zakaj ne oblečeš kakšne druge srajčice? Ta je tako strgana, da ti sonce sije na golo kožo. Nimam nobene druge, kakor to strgano. Moja mati pa mi zdaj tudi ne utegne napraviti druge. Šele ko pride zima, bom dobil novo. To seveda popolnoma nova ne bo, ker take dobiva le moja najstarejša sestrica. Meni pa bodo spet podarili staro, tanko srajčico. Kako rad bi imel vsaj eno novo srajčico. Božec, smiliš se mi. Na, dam ti nekaj svoje volne, iz nje si napravi novo srajčico, poglej. Namesto las mi raste volna, zato nikoli nisem bolna. Ta volna je najlepša srajca, toplejša kakor vsaka stajca. Namesto las mi raste volna, zato nikoli nisem bolna. Ta volna je najlepša srajca, toplejša kakor vsaka stajca. Kako mehka, bela in lepa je tvoja volna. Hvala, ovca, hvala. Ni zakaj, Videk. Adijo. Adijo. Hopla, Videk. Ajša, zbodel si me grm. Prosti, nisem nalašč. Kaj pa neseš? Volno za novo srajčico. Daj sem, da ti jo razčešem. Hočeš?
Le kako boš to napravil? Preprosto. Tako, da bom sem trtjavil trnove veje. Poglej, takole. Jaz sem grm, grd in črn. Nisem strm kot drevo, ne srebrn kot nebo. Sem pa trši zoper zlo. Kdor je zoprn, klavren, lovec srn, ta dobi oster trn, ta dobi oster trn. Naj živi trn in strn, naj živi trn in strn, naj živi trn in strn, naj živi trn in strn. Izvrstno si mi razčesal volno. Hvala, grm. Ni zakaj, Videk. Adijo. Adijo. Živjo, Pajek. Živjo, Videk. Daj mi volno, da ti jo osmukam in stkem. Že vem, kaj potrebuješ. Le kako boš to napravil? Preprosto. Predem in tkem tako, da pridno gibljem svoje tenke nožice. Poglej, takole. Tkati pajče vino, biti Pajek tkalec, wieczny zmagovalec, nad smrtno globino, nad smrtno globino. Tkati pajče vino, kot in tišino, senco in sivino, to je vino, vino, to je vino, vino, to je vino, vino, to je vino, vino. Tkati pajče vino in loviti muhe, debele in suhe, to je še bolj vino, to je še bolj vino, to je še bolj vino, to je še bolj vino. A tkati pajče vino, lepo toplo tkanino, otrokom za zimo, to je najbolj vino, to je najbolj vino, to je najbolj vino, to je najbolj vino. Natkal si mi najlepšo in najboljšo tkanino. Hvala, Pajek. Ni zakaj, Videk. Adijo. Adijo. Živjo, Videk, pohajač. Živjo, Rak. Kam tako hitiš? Kaj nosiš pod pazduho? Tkanino za svojo srajčico. Ravno na pravega si naletel. Brž mi jo daj sem, da ti jo ukrojim. Le kako boš to napravil? Preprosto. S
svojimi velikimi škarjami bom iz volnene tkanine urezal kose za srajčico. Kaj je res? Aha. Jaz sem rak krojač, doktor Hlamudrač, mojster nad vse vešč, za vse vrste hlač, na mesto mustač nosim en par klešč in kadar sem tešč, sem prekleto ješč, ne bojim se vešč in nevarnih kač, še manj pa pogač in okusnih krač. Tako je pač, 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 tako je pač. Na takole izvoli. Oh, odlično si mi ukrojil srajčico. Najlepša hvala, Rak. Ni zakaj, Videk. A zdaj ti ni treba drugega, kot da ti mati sešije ukrojene kose in srajčica je narejena. A kaj, ko mati ne utegne, da bi mi v kratkem sešila srajčico? Moral bom potrpeti, da pride zima. Živjo ptica. Živjo, Videk. Jaz ti sešim srajčico, jaz ti sešim srajčico. Ptica, ptičica, le kako boš to napravila? Preprosto. V kljunu imam dolgo nit, s katero šivam in si sproti prepevam. Zaživilja ptica, silja repatica, šivam zemljo in nebo, šivam daljo in oko. Šivam jug in vzhod, šivam severo-zahod, skrivi šivam širni zrak in raztrgani oblak. S kljunom šivam majce in šelunine krajce, najrajši pa šivam tople otroške srajce. Na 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 na. Tako, srajčica je narejena, Videk. Joj, prekrasno srajčico si mi sešila. Hvala, najlepša hvala, ptica. Ni zakaj, Videk. Zdaj pa sleci staro srajčico in obleci novo. Na to se oglej v gledalu. Kakšnem ogledalu? V potoku. Tam spodaj pod vrbo se potok umiri. Vodna gladina je najbolj srebrno in čisto ogledalo na svetu. Če tako praviš, takoj se oblečem. Hura, zdaj imam srajčico, srajčico in pol. Kako je nova in kako je topla in kako je mehka in kako trpežna in kako je bela in kako je lepa, lepa. Ah, komaj čakam, da bi bil že doma. Kako me bodo bratci in sestrice debelo gledali in kako se bo cela vas čudila. Rekli bodo, le kdo je napravil Vidku srajčico? Brž domov, Videk, brž domov. Pozno je že. Tema že straši po gozdu. Adijo, Videk. Adijo, Rak. Adijo, ptica. Hvala, najlepša hvala vsem.
bo tema. Sence se daljšajo in plešajo svoj pošastni ples. Noč stekuje črne kremplje. Gozd je tako spremenjen, da komaj vidim stezo. Joj, kje sem? Sem se izgubil? Ne, še sem na pravi poti. Joj, kaj je zdaj to? Strah me je. Le kako naj preženem strah? Že vem. Zapel bom pesem in ugnal strah v kozji rog. Ko z neba se kruši zvezdni prah, ko na nočnih stezah se zgubiš, ko čarovnice igrajo šah. Pesem je zdravilo za strah. Pesem je zdravilo za strah. Ko vse kaži pote skrije vrak, ko človeško sled zakrinka mrak, ko ne veš, ki je domači prah. Pesem je zdravilo za strah. Pesem je, je zdravilo za strah. Se kruši zvezdni prah, ko na nočnih stezah se zgubiš, ko čarovnice igrajo šah. Pesem je zdravilo za strah. Pesem je, je zdravilo za strah. Kaži pote skrije vrak, ko človeško sled zakrinka mrak, ko ne veš, ki je domači prah. Pesem je zdravilo za strah. Pesem je, je zdravilo za strah. Mene je strah. Mama! Mama! Zapoj pa te ne bo strah. Pesem prestraši strah. Le kje je mama? Pozno je že. Dela od jutra do večera. Ne bojte se, mama bo kmalu prišla. Mene pa bolj skrbi Videk. Le kje se potepa? Morda je užaljen, ker smo ga zafrkavali. Morda je pobegnil v svet in se nikoli več ne vrne. Ubogi Videk. Morda se je izgubil v gozdu. Ubogi Videk. Morda so ga raztrgali divje zveri. Ubogi Videk. Tiho. Nekdo trka na vrata. Hura, to je gotovo mama. Hura, to je gotovo Videk. Hura, pržimo, odprimo vrata. Norec. Mama je naročila, da po noči ne smemo odpirati vrat neznancem. Najprej se prepričajmo, kdo je. Tako je. Pokukal bom skozi okno. Jure, kdo je pred vrati? Kdo je pred vrati? Kdo je pred vrati? Oh, strah in groza. Kaj je? Kdo je? Ojoj, nekaj belega razbija po vratih. Nekaj belega. To je duh. Mama! Tiho, skrimo se. Morda nas hudi duh ne bo slišal. Odprite! Hej, zaspanci, odprite! Odprite že enkrat! Strah me je teme! Tudi hudi duh se boji noči. Odprimo mu vrata.
Jaz že nisem po župi priplaval. To so stari triki hudih duhov. Vprašajmo ga, kako se piše. Kdo je? Jaz, Kdo jaz? jaz vendar, odprite vrata. Kateri jaz? Čigav jaz? Jaz sem vaš jaz, me ne poznate več. Pojdi stran, hudi duh. Ne bomo ti odprli vrat, ker nisi naš. Mi smo naši, ti si pa vaš. Seveda, jaz sem vaš, jaz sem vaš. Jaz sem vaš, Videk. Hura! Hura! Videk! To je naš Videk! Videk je prišel! Videk se je vrnil. Živja, Videk. Samo, da si se vrnil živ in zdrav. Nimaš pojma, kako nas je skrbelo zate. In kako si nas prestrašil. Oprosti, ker smo te zafrkavali. Ne bomo nikoli več. Poglejte. Videk ima novo srajčico. In kako je topla. In kako je mehka. In kako je trpežna. In kako je bela. In kako je lepa, lepa. Dober večer, otroci. Mama, zakaj si tako bolna? Bolna si, Nič mi ni, otroci. Le malce utrujena sem. Kaj pa vi strašite po hiši? Že zdavnaj bi morali spati. Poglej, mama, poglej, Videk ima novo srajčico. Takšne srajčice še nobeden ni imel. Joj, Videk, kako ti zavidam. Kdo ti jo je napravil, Videk? Moje prijateljice, živali. Joj, vidite, otroci, Videk ima rad živali, zato imajo tudi živali rade Vidka. No, zdaj pa hitro spat, pozno je že. Mama, Se pospavam, kot da bomo lažje zaspali. Dobro bom. Luč medli prihaja mrak, potnik išče topli prak. Potnik išče topli prak, da spočije si korak. Sanje so čarovni cvet, domišljijski nočni svet. Domišljijski nočni svet vleče veke kot magnet. Mora nosi strašni meč, grozna gostja, pojdi preč. Grozna gostja, pojdi preč, ne razbijaj sanjskih leč. Dan je dolg in kratka noč, treba je nabrati moč. Treba je nabrati